Klet, kurilnica. Kurilna naprava. Če se med potresom poškodujejo grelne in kurilne naprave, lahko pride do požara, uhajanja ogljikovega monoksida in zastrupitve. Po potresu naj jih pred ponovno uporabo pregleda strokovnjak. Javljalnik. Pravilno nameščen in vzdrževan javljalnik požara ali ogljikovega monoksida nam lahko reši življenje. Ubivalni prostor s kurilno napravo, odvisno od zraka v prostoru, namestimo javljalnik ogljikovega monoksida. Cisterna za kurilno olje. Ustrezno zavarujemo in pritrdimo cisterno za kurilno olje. Ventil za vodo. Če je treba, zaprimo glavni ventil vodovodnega omrežja. O morebitnem pretrganju vodovodne napeljave ali poškodbah na njej obvestimo pristojne službe. Gasilnik. Z gasilnim aparatom lahko sami pogasimo začetni požar. Jeklenka. Jeklenk ne shranjujemo v prostorih, ki ležijo nižje od terena okolice.